Pozdravljeni v projektu Klopčič idej, ki ga snemamo za Erasmus+. Danes vas pozdravljamo iz Zoološkega muzeja in z mano je gospa Mojca Šifrer-Bulovec. Dober dan. Dober dan. Hvala vam, da ste se nam odzvali in nas sprejeli. Vedno z veseljem. Za vas imamo nekaj vprašanj glede volne, zgodovine volne, prav tu v Škofji Loki. Bova kar začela. Je bila volna nekoč bolj cenjena kot danes? Seveda, volna je bila bolj cenjena kot danes. Vso volno so vedno porabili, danes jo mečemo pa v smeti. Danes, ko sem brskala nekaj v volni, vidim, da sedaj volno uporabljajo tudi kot gnojilo pri biovrtnarjenju, kot zastirko proti plevelu, potem je sedaj, ko ne predejo ali ne pustijo več, uporabljajo tudi za izolacijo hiš in tako naprej. Ja, imamo tudi doma ovce in ponavadi volno damo na odpad. To je pa najslabše, kar lahko naredite. Ja. Pa je bila volna nekdaj luksuz ali nekaj vsakdanjega? Volna je bila nekaj vsakdanjega. Moramo povedati, da ovca je v bistvu ena od najstarejših živali, ki je bila udomačena. Poleg psa je bila tudi ovca. To pa zato, ker je v bistvu ovca zelo skromna žival, človeku da pa zelo veliko. Da meso, da mleko, da krzno in da volno. In še to je ena taka zelo pozitivna lastnost ovce, zato ker je kožuh zrastel vsako leto. In v bistvu jo moramo striž, ker drugače bi bilo vsaj pri današnjih ovcah, ki so rejene zato, da jim strižemo volno, in moramo to narediti, ker drugače bi se lahko lotili najrazličnejših bolezni. Pa so takrat volno uporabljali kot modo ali kaj? V začetku ljudje so v bistvu volno uporabljali za to, da so si iz nje izdelovali obleko. Lahko so uporabljali ovčje krzno, to se pravi, to je usnje, pri katerem je volna ostala na koži, ali so pa ovce strigali. Ena najstarejših tehnik predelave volne je bilo polstenje volne. To je v bistvu Evropo, to znanje prišlo iz Azije, nekako na prelomu tam okrog Kristusovega rojstva, ko smo začeli šteti naše štetje po rojstvu Kristusa. V sami Škofji Loki, če govorimo o polstenju volne, se pa prvi dokazi so iz leta 1633, ko so loški klobučarji skupaj s kranjskimi ustanovili svoj ceh. In kot vemo, tukaj pri nas so pač to volno, ki so jo pustili, uporabljali za izdelavo klobukov. Polst je, na primer, ta klobuk je narejen iz volnene polsti. In tale je pa novejši izdelek, to sem ga pa prinesla pokazati. To je moja kapca, da lahko vidimo, da so v bistvu tudi danes ljudje ponovno začeli polstiti volno in z nje izdelovati zelo zanimive izdelke. Kako naporno je bilo? Če še lahko samo na tole vprašanje odgovorim. Druga stvar, kako so uporabljali pri nas volno, je pa to, da so volno predli in jo v bistvu tkali. Tkana volna zgleda tako, kot izgleda tale moj plet. Volno so najprej spredli v nit, potem so volnene niti napeli v statve in potem, ko so spredli, je to zgleda približno to. To je bilo v bistvu še zelo luknečasto. In da so iz tega dobili sukno, so dajali volno potem v te valjalnice, kjer so jo obdelovali s temi lesenimi kladivi, ki jih je poganjalo vodno kolo. Kako je to izgledalo? Tako leseno kladivo je udarjalo v tem škafu v to volno in ta vroča voda in te udarci so stolkli v bistvu to blago, da je bilo bolj trdo, bolj skrčeno in s tem je imelo tudi več tega toplotnega učinka. A ste me razumeli? No, kasneje, to so pa začeli volno tudi plest, iz nje so delali pletene pulovre, kape, jope,
Še malo kasneje se je začela pa volna tudi kvačkati. Tako da imamo veliko tehnik, pri katerih lahko uporabimo volno. Kako naporno pa je bilo narediti en kos oblačila iz surove volne? Jaz mislim, da to za ljudi ni bilo naporno, ker je bilo mnoga kmečka dela so bila bistveno bolj naporna, kot je bilo obdelava volne. Naprimer, mi pri denju volne, saj na Loškem, sledimo že nekako od bakrene dobe naprej, to je nekako 3200 do 2800 let pred našim štetjem, kjer imamo v arheološki zbirki rekonstrukcijo starih statov. To se pravi, da so ta proces tkanja poznali tukaj pri nas že zelo zgodaj. Kaj si me že vprašal? Kako naporno je bilo? V bistvu to se pravi, volna ni bila tako težka za obdelovati. Najprej so ovco postrigli, potem so volno oprali, potem so volno na krtačah, so rekli, mikali, to se pravi rahljali, in potem so jo ali polstili ali pa spredli v nit. To so delali v bistvu v kmečkih domovih več ali manj v bolj zimskih časih, ko ni bilo večjih kmečkih del. In tudi v zimskem času so predli in tkali volno, potem pa, ko so imeli čas, so pa še pletli. To je bilo v glavnem tako, pletli so pa predvsem ženske in to je bilo neko delo, ki so nekaj naredile, pa so obenem tudi bolj počivale kot mene. Ja. Da niso rekle, da so sedele brez dela, pa še naredile so obleko, ki so jo potem nosile. To je iz tega je ta rek, da so včasih po zimi delale. Ne, to ni rek, to je dejstvo. To je dejstvo, ker ni bilo dela na polju in takrat so imeli čas za te ročna dela. Ja. Pa je bilo obdelava volne bolj družinski projekt ali prava služba? In to je bilo v bistvu delo v krogu družine. Naprimer, klobučari so bili pa že od vsega začetka, ko jih spoznamo, so bili pa obrtniško obdelani, so bili pa obrtniki, ki so bili povezani v ceh. Pa so bili izdelki volneni iz Škofje Loke znani tudi po okoliških krajih? Najbolj znani so bili klobuki. Vse drugače, naprimer, najbolj znani so bili klobuki, ki so jih potem, ko se je ustanovila tovarna klobukov Šešir v Škofji Loki leta 1921, prodali po mnogih državah v sami Evropi, pa tudi izven Evrope, v Združene države Amerike, Rusijo, Iran. Tako da so bili mogoče klobuki najbolj tak zaščitni znak, volnen zaščitni znak Škofje Loke. Drugače je pa prva industrijski obrat v Loka je bila Krenarjeva tovarna sukna, ki je delovala od leta 1871 do 1921. Oni so delali pa volnene sukno, to se pravi volneno blago in pa volnene deke. Ali poznate takšno zgodbo z volno? To sem pa malo iskala, pa v bistvu nisem nič kaj takšnega najdla. To imate zdaj vi za nalogo, da najdete v knjižnici. Naprimer, imamo pa posamezne faze dela. Kdo je naredil vitko srajčico? Naprimer, tam mu jo je stkal pajk, tudi volna se tke. Ali pa trnulčica, ko je predla in se je zabodla z vretenom in je potem spala vrsto let. Tkali smo v bistvu tudi volno. Pa je bil pa še en škrat, to je ena Andersenova pravljica, špic, ne vem kaj, se pa ga nisem zapomnila. V glavnem, bolj posredno kot neposredno so te stvari, ki so povezane tudi z volno. Pa so se mladi včasih pritoževali, da jih volna srbi? Mladi so bili včasih veseli, da so sploh imeli volnen pulover. Ker, naprimer, še v mladosti, če se spomnim mojega očeta, ki mi je pripovedoval, so v bistvu oni pozimi nosili volnene puloverje. To ni bilo bunt ali pa vetrovka, ne vem kakšna. In ko so se šli za cel dan sankat, so domov prihajali premočeni in z volnene so vesele kar sveče, ampak to so jih posušili, pa so bili drug dan spet oblečeni v iste pletene puloverje. Ko sem bil 4 leta, sem dobil tak pulover, pa se spomnim, da me je ful skrbel.
Veš kaj, tudi če si imel spod bombažno srajco, to je še vedno srbel. Ponovadi sem ga nosil brez, vse v kratkih majicah. No, vidiš, ponovadi so imeli spod tudi kakšne pletnene srajce, potem se pa ni zdaj volna tako srbela, s tem, da je zdaj volna bistveno bolj obdelana, kot je bila pa v bistvu včasih. Zakaj pa domača predelava volne skoraj izginila? Domača predelava je skoraj izginila, ker je prišlo do uvoza boljših voln iz Južne Amerike, iz Avstralije, ker se je začela industrijska proizvodnja. Ljudje so se začeli zaposlovati v industriji in v bistvu nekako je zmanjkalo tega časa, pa lažje je bilo potem industrijsko izdelano blago v bistvu kupiti kot pa narediti. Hvala vam še enkrat, da smo lahko. Preden končamo, bi pa rada še nekaj povedala. Da smo povedali, da se je volna polistila, da se je volna tkala, da se je v bistvu pletla, kvačkala, so pa z volno tudi vezali. In to je ena taka vajenica, ki je tukaj narejena. Ta je vezena z volneno nitjo. In to so delale učenke v šolinske šole v Škofji Loki, kjer so se učile vesti. To je iz leta 1893. Zdaj bom pa pokazala tukaj še en velikonočni prt. To ne bomo dali tole. Da boste bili kakšne lepe izdelke so včasih delale in kakšne lepe prte so to imeli. Bomo kar vam ga potegnila. To je izdelek vezen iz volne. In to je velikonočni prt, ker so ženske včasih k žegnu nesle v jerbasu, to takim velikem košu na glavi, in potem so to, kar so nesle, prikrile s takimi lepimi velikonočnimi prti. To imamo tudi pri nam, kako gremo v cerkev, da je nes. Nesete, pa imate tudi v bistvu te še stare prte vezene? Ja, imamo. To je pa lepo. Super, to je treba shranjevati, ker to je naša dediščina. Ja. Še enkrat vam hvala, da ste se vzeli cel čas in se mora vidimo še kdaj. Morda, še nekaj bom pokazala, gledajte, da smo končali, ampak se tudi, če snimati nekate, da so si včasih vezli pa tudi obleko. Te moške plašče za pozima, ne? In vidite, te plašči narejeni iz ovčjega krzna, ki je bil obrnjen znotraj, so potem vezli s temi preprostimi in lepimi okraski in vezli so z volno. Hrbet tega plašča je bil pa tako lepo zvezen, kot je tole. So bili mojstri. No? To je pa drug primer, ko so zvezli hrbet, to so moški plašči, moškega plašča, tako lepa dekoracija. Ta je imel v bistvu krašen z vezenjem tudi rokav in pa pas. Tako da so bili včasih res mojstri vsega, kar so dejansko počeli. Tako da se vam pa tudi jaz zahvaljujem za pozornost.